Dax je trosil same nore ideje, a kaj se je dalo kupiti tudi pri njem. Prijel sem Galino za dlan in njo na mesto proti izhodu, povlekel po dolgem hodniku, kjer so bile ambulantne ordinacije in popoldne ni bilo nikogar. Naletela sva tudi tokrat le na čistilko, ki je na pol čepe ožemala v vedru in niti ni dvignila pogleda. Sicer pa sva drsela v trakt, kjer bi se po noči bal duhov. Galina seveda ni mogla vedeti, kam sva namenjena, a na njenem obrazu ni bilo zaznati niti najneznatnejše skrbi. Sledila mi je, kot lahko slediš le nekomu, ki mu popolnoma zaupaš. Bil sem ji hvaležen za ta mir, ki se je s stiskom dlani pretakal tudi vame, tako da sva zdaj že hodila počasi, tesno drug ob drugem, kot bi se želela le sprehoditi. Na koncu drugega hodnika so bila potem vrata, ki so bila zmeraj odklenjena. Vstopila sva v obokan prostor, v katerega je skozi visoka zamrežena okna v pramenih padala zunanja svetloba. Šele ko so se oči privadile nenadnemu blesku, je bilo na zidu med dvema oknama moč zaznati razpelo, pa pogrnjeno mizico in nekaj klopi. Si že bila tu, sem vprašal. Ne, nisem, je šepnila. Ne hodim k maši. Tudi jaz ne hodim k maši, sem jo objel. Začutil sem drget, ki je šel po telesu in vedel sem, da ni od hladu. Bil je potreben le ta droben znak, da se je vse zganilo tudi v meni. Najini telesi sta v tem, kaj sva si v teh dneh želela, vedeli več kakor midva, ki sva ves čas le ugibala. Razgrnil sem Mihalju in slekla se je preko glave, lasje so se ji razsuli po obrazu in dojki sta čakali dotik. Bili sta polni nje, a vendarle drugačni. Tisti njen mir se tu ni naselil, nekaj povsem drugega ju je napenjalo, me gledalo z očmi, ki niso bile oči. Zahlastal sem mednje z usti, ki tudi niso bila več usta, temveč so bila ena sama lakota, ali pa mogoče strast, ki naj jo je grabežljivo slačila in naj jo kdo ve kako in kdaj spravila na tla. Ljubila sva se na kamnitih tleh, ki bi morala biti tudi ob tem času hladna, a so bila vroča, skoraj da razbeljena. Čutil sem to povsod po golem hrbtu in stegnih. Bilo mi je, kot bi na robu Južnega morja ležal v plitvini in Galina je pljuskala čez me, kakor vse višji in silovitejši valovi. Vihar ji je dvigal lase, dojki sta sredi te razburkanosti za hip potovali vsaka po svoje in se nato spet ujeli v ritem, ki se mu ni dalo upreti. Skušal sem si za zmeraj zapisati v srce podobo ženske, ki ni lebdela nad mano le v sanjah, temveč je bila tu in se me s svojo notrino dotikala. Želel sem v spominu zmeraj videti njena usta, ki so se v pričakovanju razpirala. In zato so ta usta kriknila. Moral je v spominu ostati tudi ta izrek lepega. Bilo mi je, kot bi mi razkrila nekaj usodnega, ona pa se verjetno ni niti slišala. Legala je počasi name in se umirjala. Viharno nebo se je postopoma spreminjalo v sivi strop revne kapelice. Spogledal sem se z lesenim Kristusom, ki je nemo zrl nekam tja. Bilo mi je prav, da je torej že ves čas gledal stran. Ne bi se mi zdelo v redu, če bi bil živ in bi recimo lahko videl to. Tako razgaljena in razprta je bila Galina lahko samo moja. O silnem požaljenju, ki je bilo ujeto v njeno na videz krhko telo, ni smel izvedeti nihče. Bila je to odslej najina skrivnost in za vsako ceno sem jo bil pripravljen čuvati. Rad bi jo vprašal, ali zdaj ve, zakaj včeraj ni bilo treba umreti, pa je bila še vsa vročična. Ležala je na meni sključena kot otrok, bil sem še zmeraj v njej. A dolgo le nisva smela vstati. Če bi prišla čistilka, bi ji tisto vedro najverjetneje zdrknilo iz rok. Če bi prišel kdo, ki bi bil namenjen k molitvi, bi ga mogoče kap. Česa takega pa ta najina daritev ni smela imeti na vesti. Ne boj se, je rekla, kot bi začutila, da postajam nemiren. Ne bojim se, sem šepnil. Eni se gredo pred oltar poročit, midva sva se pa ljubila. Je dvignila glavo in se ozrla skozi razmršene lase. To je gotovo več. Nisem je povsem razumel, a sem raje molčal. Ni se mi dalo zdaj razpravljati o Bogu. Rekla je, da ni hodila k maši, verjetno tudi ni kaj dosti vedela o tem, to mi je zadoščalo. Lahko bova še kdaj prišla sem. Kapelica je bila očitno varno zatočišče, pacienti se niso gnetli tu. Mogoče so prav tako kot jaz kuhali za mero. Oblačila sva se počasi, kot bi kje v kaki hotelski sobi vstajala iz postelje. Videl sem to na filmu, sicer nisem bil še nikdar v hotelski sobi. Res nisem bil z tega sveta. Presenetilo me je čustvo, ki mi je bilo povsem novo. Po vsej tej lepoti, ki me je še tik pred tem celega prežemala, sem bil zdaj čudno ganjen. Ob meni je bila ženska, ki se mi je scela in do konca dala. Njeno telo je bilo gladko in napeto, na obrazu se ji je še lesketala sladka rosa, njene oči so bile prepolne miline, jaz pa ji nisem mogel dati drugega kot sebe.
Dal bi ji lahko le kri, ledvico, jetra, srce, vse tisto pač, kar so presajali, lahko bi se stepel za njo, jo obranil življenjem, kaj drugega pa nisem imel in ni bilo v moji moči. V meni ni bilo vrednosti, ki bi odtehtala to njeno naklonjenost, se mi je zdelo. Zaslužila si je veliko več. No, zdaj sva pa spet bolnika, se je nasmehnila, ko sva se oblekla. Prej pa nisva bila, sem se zdrznil, pogosto sem imel občutek, da mi bere misli. Nisva, je odkimala. Prej sta bili tule najini duši, druge niso mogle zraven, se je privoščljivo nasmehnila. Zdaj se pa že spet nekaj grejo. Kdo, sem vprašal? Z duhači, je zmignila. Kdo pa so ti, sem se namrščil. Res jih je bilo veliko teh njenih skaz, a nikoli mi ni potem kaj več povedala. Odkot se jemljajo, sem vztrajal. Z duhači so drugačni kot rabasi in žalke. Oni ne prihajajo iz svojega sveta, je rekla in odkimala. Oni prihajajo iz nas, je šepnila. Iz nas, sem zinil. Ja, od ljudi, je bila očitno povsem prepričana. Zato pa tudi nikoli ne napravijo nič dobrega, je menila. Midva pa jim greva zdaj sploh zelo na živce, se me je oprijela. Ni za njih hujšega, kot je kaka taka sreča, me je stisnila za mišico. Morala se bova pred njimi zelo paziti. Kako pa se lahko paziva, sem pomislil. Da si zaupava, me je pobožala po licu. Ti moraš verjeti meni in jaz tebi. Karkoli si bodo z duhači izmislili, naj jo ne sme zapeljati. Dak si bil zagotovo z duhač, me je spreletelo. A on seveda ni bil duh. Moj bog, sem pomislil, če bi jo lahko razumel in ali jo je sploh kdo razumel. Če bi jo, gotovo ne bi bila tu. Toda jaz sem jo ljubil, to je bilo več od vsega. Verjel sem, da je to, kar je videvala, res obstajalo, to je moralo zadoščati. Vedel sem tudi že, da ne bom šel z Daksom v akcijo, ampak bom raje ves čas tu. Dobro, tega še nisem vedel, to še ni bil tisti izrečeni ne, a napletalo se je tako v meni. Tehtnica se je že povsem nagnila. Slutil sem, da bo tako, saj drugače niti ni moglo biti. Če bi obstajal le 1% možnosti, da bi me dobili, si tega zdaj nisem smel privoščiti. Tak procent pa je gotovo zmeraj obstajal. Tudi profesionalec ga je moral upoštevati. Še Bondu se ni zmeraj vse posrečilo. Galina, sem mi prvič rekel po imenu, kaj pa nam lahko z duhači napravijo? Vse, kar jim dopustimo, je tiho odvrnila. Ampak nikoli ne vemo, kaj jih je privedlo in kaj nameravajo, je dvignila opominjajoči prst. Zato se pred njimi tako težko branimo, je privzdignila obrvi. Zahrbtni so, veš, sama hudobija jih gor drži. Niti za dihec ni v njih prizanesljivosti. Zelo se jih bojiš, sem jo objel. Samo zate se še bojim, je dahnila. Zame, me je presenetilo, ker je tvoje srce mehko, ti pa tega ne veš, se mi je zazrla v oči. Delaš reči, za katere tvoje srce ni bilo rojeno, mi je položila dlan na lice. Pa ne smemo delati tistega, za kar naše srce ni bilo rojeno. Kaj delam, sem strahoma vprašal. Ne vem, je zmignila, saj to je, da ne vem. Stisnil sem jo k sebi in bilo mi je tesno pri srcu, kot bi res napravil kaj strašnega. Pa nisem. Malo prej sem se celo odločil, da ne bom pomagal Daksu. Drugega nisem imel na vesti, kakor tega naklepa, ki pa sem se mu že vse od začetka po svoje tudi izmikal. Bil sem droben tat, to je bilo vse. Nikoli nisem kradel za zalogo. Bil sem kot žival, ki je šla v lov le, ko je bila sestradana. Nisem bil sam kriv, da sem bil celo življenje lačen. Zakaj je bilo rojeno moje srce, pa nisem vedel. Saj nisem vedel niti tega, odkot se je vzelo. Našli so me v nakupovalnem vozičku pred marketom. Tisti, ki me je pustil tam, je morda upal, da me bo kdo vzel s sabo namesto plišastega medvedka. Pa me ni. Ostal sem nikogaršnji. Prepuščen sem bil ljudem, ki se jih je moja usoda dotikala le v toliko, kolikor jim je to nalagala služba. Če bi se želel komu prikupiti, bi moral kar naprej lesti v rit. To pa se mi je že kot otroku upiralo. Namesto, da bi se grebil za naklonjenost, sem se v resnici umikal in skrival. Bežal sem, dokler niso bili tudi vsi taki stiki prekinjeni. Nato sem začel izginjati iz evidenc. To, da me ni bilo med preštetimi, je bilo moje zadoščenje. Nihče ni mogel več ničesar terjati od mene. Toda nato je prišel Daks, priganjač, in zdaj je bila tu Galina, ženska, ki se je bala zame.